Saša, po tistem porazu doma ste se zelo hitro zbrali, včeraj pokazali izvrstno igro in pa zmaga. Kaj ste naredili v garderobi, da je pravzaprav prišlo do tega preklopa? Pokazali ste nek karakter tele ekipe. Preklopa, sej. Jaz še mislim, da smo igrali tudi v tega, smo zgubili 3-2, tudi kar v redu. V zadnjih 5-5 smo samo razpadali, tako da smo rekli, sam pozabimo čim prej poraz, pa štartamo tam, ko smo začeli v zadnjo tekmo. Malo se nam je vse poklopil, hiter gol smo dali. Pa šlo vse pa po naših, kot bi potem rekel, vse je šlo po planu. No. Hiter gol. Pa smo pa samo zdržali počas. Nije pa zmanjkoval moči, pa tudi moje da vole, da se sploh še vrnejo nazaj v igro. Zdaj, ta razlika, je tole bliže realnosti, glede na prikazano igro, ali pa so bile tiste tekme, ki so bolj na knable, pravi odraz teh dveh ekip? Pravi odraz, to je težko zdaj povedati. Ne. Rezultat je bil še zdaj ne vem, koliko je. 18-5 v zmagah za njih. Po moje, da mogoče so malo zdaj pogledali, kako oni igrajo, pa so malo bolj igrali na telo, pa nisem pustili njihove tele igre, pa izhodov počasnih. Po moje je samo to razlika, no. Ker zmer sem bili skoro rečen boljši, pa zmer na koncu gubil. Po moje je to zdaj, ker odraz je tak, realni je to, no. Smo bili izkušeni, pa tudi bolj preštivan, so bili polni. Ja, glih je naprednost Lustrnava, je bila tele njihove izkušnje, naša pa mladost in hitrost. Zgleda, da je bila mladost in hitrost vse en boljši adut. Se zmer čez hitrej, pa je zmer bola, ne. Samo moraš tudi dajti tudi pameten, ne, kakšne, da se kam zaletavaš v prazno, potem pa presenetijo pa na kontre gol dejo, tako se tudi pri nam veliko dogajal. Zdaj je bilo veliko manj tega, no. Tudi to novi trener po moje malo v glavo zdaj vsadil, da ne delamo unah, ko bi ti bo rekel, napak brez glave, ne. Zdaj pokazali ste eno zrelost, ki jo boste zelo rabili proti Asjagu. Ta serija bo vsaj tako težka, kot ta, če ne še težja. Po moje je, da je podobna fejs. No. Oni imajo tam en dober napad, fejs izkušen, ostali 2-3 je pa tudi tako. Ni glih ne vem, kakšen v nivoju, ampak so toliko znajo, da ne bojo delali kakšnih bedari. Težke bojo tekme, to je garant. Ne vem, upam, da bo spet 4 tekme, 3 ne bo za nas, pa je vse rešeno. Vmes pa še Crvena zvezda. Tukaj ste veliki favorit, le nekega vprašanja ne bi smel biti. Po moje, da smo favorit, pa da bomo to hitro po dveh tekmah rešili. Ne bi se smel prav. Čim manj tekam ne bo, ker da nam kakšne zmatrane poje na konc glave, ali pa bo hodilo že 3 tekme. To sem smel dovoliti, da nam poje veliko tekam, ker ne enkrat ratu. Dobro, najlepša hvala. Ni za kaj.